Sprehodili smo se po prenovljeni Lentovski promenadi in se z direktorjem Narodnega doma in festivala Lent Vladimirjem Rukavinom pogovarjali o vsebinah, ki jih lahko pričakujemo na letošnjem festivalu Lent. Na sprehod smo povabili tudi mariborskega župana Sašo Arsenoviča, ki pa se na vabilo ni odzval. Tu smo na prizorišču, seveda, ker so pravzaprav vse stvari začenjale okoli festivala Lent. Tu je bil najprej manjši, potem pravi plavajoči oder, ki ga še danes pogrešamo, ker moramo se zavedati ene stvari. Tu smo imeli za 3500–4000 obiskovalcev, torej tribuno in krasen oder, ki je bil, v čemer smo se edino pravzaprav razlikovali od drugih mest. Še danes se spomnim, tu vidimo labode, torej takrat pa je bil na odru, je bilo Labodje jezero, plesali so baletniki, igral je orkester in takšni labodi, kot so ti, so se pripeljali, pa taka velika luna je bila na koncu. Torej, to je bilo nekaj nenavadnega. In zdaj smo se v Narodnem domu znašli pred eno strašansko dilemo. Torej, nimamo denarja, zaradi tega, ker nam mesto da samo 170 000 evrov za izvedbo kompletnega festivala Lent. Seveda smo z nekimi aneksi preko mestnega sveta zavarovali naš osnovni program. To govorimo o simfoničnem komornem ciklu, prireditve za mladino in tako naprej. Ampak manjka nam pa na Lentu, ob tem, da pa moramo narediti en oder več. Ker ne moramo imeti tukaj velikega plavajočega odra, smo se že dogovorili z Pomgradom, da bi nam enega manjšega recimo tukaj postavil, tako da bi vseeno izkoristili ta lep auditorij, ampak glede na finančno stisko, torej zmenjeni so bili skoraj že pripravljeni so postaviti ga, ampak neke stroške bi pa s tem seveda vseeno imeli. In bomo morali za letošnje leto za to pozabiti. Torej planiramo v tem momentu, da bomo verjetno postavili oder tukaj, tako kot smo imeli včasih, Jurčko večero, zaenkrat je še to. Občina je dala, kar je dala v tem momentu, se pravi 170 000 evrov. Zdaj pa težave imamo tudi z sponzorji. Treba je vedeti, da moramo mi iz teh 170 000 evrov narediti milijon. To pa je sestavljeno torej iz sponzorskih sredstev in iz denarja, ki ga pridobimo skozi prodajo vstopnic. Ko se pogovarjamo tukaj o Lentu in ko hodimo po Lentu, tukaj so vse stvari brezplačne, zastonj, ampak jih rabimo. Torej, odvisni smo predvsem od denarja, ki ga dobimo od sponzorjev in od denarja, ki ga dobimo od mesta oziroma od države. Denar, ki ga dobimo od Ministrstva za kulturo, je ubornih 45 000 evrov, ker se lahko prijavimo samo na projektni razpis, ki več kot 50 000 evrov ne da, čeprav je festival Lent festival 5 različnih festivalov, z 167 dogodki in tako naprej. Zdaj že vemo, da bomo imeli vsaj za 100 000 evrov manj sponzorskih sredstev oziroma donatorskih, ker Aqua System, ki nam je lansko leto pomagal kar za 60 000 evri, enostavno v letošnjem letu ga več ne bo. Plus še en sponzor tudi, ki je odpadel, je že takoj v začetku 100 000 evrov minusa samo pri tem. Nekoč pred obnovo Lenta, še prej, ko je tu bil Lentovska promenada, je tukaj bila ena zelo zanimiva stvar, reklo se je Sladolent. Ali to bo, oziroma kdaj spet bo, kdaj bi lahko bilo? Ne vem, če bo kadarkoli, ker ena stvar je bistvena. Mi smo tisti, ki delamo program. Sladolent smo naredili seveda tudi kot del programa, ampak treba vedeti, da je nas ta Sladolent koštal zelo dosti denarja. Treba je bilo na koncu vse to jasno, da pripraviti in tako naprej. Ob tem, da pa gostinska dejavnost ni naša osnovna dejavnost. In seveda pogovarjamo se, jaz vidim, da Zavod za turizem vedno bolj vidi, da so to njihove naloge. Tam naprej mogoče pripelje kakšen food truck in da pridemo do začetkov festivala Lent pri 30 in toliko leti. Kaj smo takrat naredili? Na Dravo smo dali plavajoč oder in ob Dravo smo pripeljali gostince. Res to ni bilo najlepše, zaradi tega, ker je bila improvizacija, šotor in tako naprej. Ampak ljudje so prišli, bili so že tu, sprehajali so se in mi smo jim pripeljali pač enostavno gostinsko ponudbo in kulturo. Želeli smo na ta način pripeljati dron, šov z droni. Ni ga bilo še pravega v Sloveniji. Na koncu, kako šta denar? Nimamo ga od kod na koncu dobiti. Tukaj bo ogromno ljudi, sedeli bojo v gostilnah, sedeli bojo ob obali.
Ja, prekrasno, ognjemetov ne delamo več na koncu, niso več popularni, so, kaj vem, proti naravi, imajo preveč odtisa, torej naredimo en šov z droni, naredimo ulično gledališče, naredimo karkoli takega, ampak to so stvari, ki stanejo. Tu je predviden bil, pogovarjali so se nek nov plavajoč oder, ki ga verjetno ne bo tako kmalu. Ja, to je občina dala če ni takrat denar. idejo, ki bi Ja. naj bil ta oder tukaj parkiran. Ampak tu vidimo en problem, ne? Stopnice, Torej po ne? moje. Ja. Tu so stopnice in višina, gladina reke Drave in ta višina. Torej, če bi ljudje gledali, sem bi moral ta oder biti visok. ja. Ne? In kaj bomo mi naredili zdaj v letošnjem letu? Mi bomo postavili čisto do roba, do obale, bomo postavili torej oder, Aha, tukaj. ki bo približno do tu. Približno do tu. In na tem odru, ki bo začenjal verjetno že okoli 8, pol 9, da se stvari ne bi motile, bomo videli marsikaj krasnega, lepega, odvisno seveda od tega, koliko denarja bomo imeli. Ta stvar bo zastonj in bo, rečemo temu, polnila na nek način promenado. Okoli 10 bi se tukaj ugasnilo, ob 9 bi začel delati nekje že oder pri Sodnem stolpu, torej zaradi promenade. In ko se to ugasne, prosim? Pri vodnem, pardon, ja. In kaj? In potem recimo pri teh lokalih si predstavljamo, kot je bila včasih muzika na cesti, en miren bend, skoraj brez ozvočenja, na koncu dogajanje, kakšni baskeri, ulično gledališče, pa ne vemo, če ga bomo sploh lahko imeli, torej na koncu, ker spet nimamo denarja. Kakšno vsebino predvidevate? Različne vsebine bodo torej v bistvu, to ti bomo dali vse. Ampak rock, tu bodo jazz, nekaj takega. in rock, in jazz, in ne vem, torej to, da bodo ljudje prišli poslušati mogoče morebitne zvezde jutrišnjega dne, tako kot smo imeli včasih. Popa Čabi je tukaj nastopal na večerovem odru, nihče ni imel pojma, kdo to je, pa je potem postal velikanska zvezda. Torej, lahko rečemo za vsakega nekaj, in za mlade, in za malo starejše, ampak to bo na tem punktu. Tam tisti oder se bo mogoče dopolnjeval, torej želimo delati na ta način, da ko bo tu nekaj takšnega, kar ni všeč enemu svojo obiskovalcev, bo mogoče tam nekaj. Torej, ampak dejstvo, tako je, dejstvo pa, da absolutno pa sva promenada, ki živi, predstavljamo si neke baskere, predstavljamo si ulično gledališče, kaj šele, da bi tukaj lahko dali, kot smo imeli nekoč, torej dejansko, če se spomniš, ko je gorela Drava, torej na koncu, ko smo imeli Ilutopij z svojimi stvarmi. Torej, dobivamo prostor in torej, na tem odru bojo ljudje absolutno lahko prisluhnili, gledali bodo tam, ne bo pa motilo ravno tako sprehajanja in sprehajališča. Tukaj smo hoteli imeti tudi Jurčka oder, nismo ga mogli imeti zaradi stanovalcev, ker to tako strašansko moti, imeli smo in smo zaradi tega tudi od tu morali stran. Tu je potem bil zgoraj, bil KMŠ oder, ne? Ja, ki pa se je preselil, zdaj se dela tudi z roko v roki z nami, zdaj pa so in bodo letos tudi pri... Spet tam kolani. Ja, torej, kak se že reče, kino. Pri kinu, ja. Ja. Ampak ne bo več nič tu. In tukaj, ja, mi bomo poskusili, zopet smo razmišljali, da bi kaj, ampak zopet novi oder terja nov denar, to je bilo prekrasno prizorišče. Ampak ne, to je bilo prehudo, pa smo ponovali tukaj, da končevali mi do 10, pol 11. Ne, prehudo, to ne sme biti.